Meni je nenavadno, moram reči, da je en prvi koncert na ta način, da je res fusion vseh mogočih stilov, jezikov, potem preko slovenske glasbe, preko romanskih zadev, pa vse do nemškega lida, tako da je tudi meni nekaj novega. Smo v bistvu malo preizkušali, ampak zgleda, da je recept dober. Ja, v bistvu v tistih najtemnejših zimskih koronskih mesecih, ko je bilo res tako za nas umetnike, predvsem za glasbenike, vse zelo brezupno, smo se nekako odločili, da bi skušali napraviti en koncert, ki bi ga lahko pač preko interneta predvajali in ponudili brezplačno ljudem. Tako smo se dogovorili, pač ena taka zanimiva zasedba je nastala. Janez je privabil zraven še Gorana na tubi, kaj se je meni sprva zdelo, ampak mislim, da je bila to res super odločitev, kajti jaz niti sama nisem vedela, da je tuba lahko tako nežen inštrument. In potem smo pač en del tega koncerta, ne vse, smo imeli takrat in pač nastal tudi ta cel večer za publiko v živo.